Dobrodošli v novem videu. Lihkar smo dobili CPI report 20 minut nazaj, tako da bomo si v tem videu v bistvu pogledali, kakšni so bili rezultati in kaj zdaj to pomeni za naprej, kaj lahko pričakujemo na naslednjem Federal Reserve meetingu in pa v bistvu kako lahko pričakujemo, da bo market odreagiral na te rezultate, zdaj ko se odpre. No, CPI oziroma Consumer Price Index v bistvu meri samo cene za potrošnike oziroma konsumerje v Ameriki in to je v bistvu merilo, na kakšni stopnji je inflacija. Se pravi, v bistvu merijo se te cene, koliko se povečajo oziroma pomanjšajo iz meseca v mesec in pa v bistvu v primerjavi z enim letom nazaj. Torej, imamo month over month inflacijo pa year over year inflacijo. In sicer dobili smo 0,5% month over month inflacije, kar je bilo isto kakor pričakovanja, medtem ko year over year inflacija je prišla na 6,4, kar je bilo pa več kakor so pričakovali analisti in oni so pričakovali sicer 6,2. Zdaj pa še za core inflacijo, ki je pa v bistvu inflacija brez hrane pa brez energentov, zato ker sta te dve skupine dobrin v bistvu zelo bolj volatilne kakor ostale, se pravi se ful več premikajo iz meseca v mesec. No, core inflation je pa bil 0,4 month over month proti 0,3 expected in pa 5,6 year over year proti 5,5 expected. Ok, če si pogledamo zdaj v bistvu malo po kategorijah, bomo v bistvu videli, da je kar pol tega increasa v inflaciji predstavljal shelter oziroma pač housing, se pravi najemnine. No in sicer so bile up 0,7% month over month in pa 7,9% year over year. Zdaj je bil v bistvu prvič tudi uporabljen nov način kalkuliranja za CPI report, ki v bistvu uporablja malo več housinga, tako da verjetno smo tudi zaradi tega videli malo večji increase, ampak na splošno je v bistvu housing zdaj že dosti časa full hot na teh CPI reportih, čeprav smo v bistvu videli pri real time rentih, da so že začeli padati že skoraj pol leta nazaj in v bistvu pri CPI-ju vemo, da pač housing data zelo lega, zato ker za kalkulacijo CPI-ja v bistvu uporabljajo owner's equivalent rent, kar pa v bistvu lega okoli 6 mesecev. Tako da meni se zdijo to v bistvu na en način dobre novice, da je toliko veliko tega povečanja predstavljalo shelter, zato ker vemo, da bo to na eni točki začelo padati in v bistvu inflacija bo pol od takrat naprej še toliko bolj padala. Kljub temu, da zdaj v bistvu inflacija pada že kar nekaj reportov zapored. No, pol si lahko pogledamo, da v bistvu core inflation minus shelter je bil 0,27, kar je year over year 3,24 in to je pa v bistvu že dost blizu tistemu 2% cilju, ki ga ima Federal Reserve, in pa v bistvu probably se bo v naslednjih reportih ta številka še zmanjšala. No, kar mi je bilo v bistvu zanimivo je, da so bili used cars and trucks, se pravi rabljeni avtomobili, so bili down 1,9% month over month. Medtem, če si pogledamo recimo kakšno stvar, kakor je Manheim Used Vehicle Index, v bistvu pokaže, da se je v mesecu januarju so se cene rabljenih vozil v bistvu povečale za 2,5%. Tako da v bistvu ne vem čisto točno kako to merijo pri CPI-ju, ampak zgleda te cene malo legajo ali pa imajo mogoče kakšno drugačno metodo kakor za tisti indeks, ampak v bistvu to predstavlja 4,5% CPI-ja, tako da to je kar velika, in ta razlika v bistvu 4% naredi pol na koncu kar veliko razliko. No, veliko povečanje inflacije smo videli tudi pri energentih, se pravi energenti so bili up 2% month over month in pa 8,7% year over year, ampak to je v bistvu pač energenti so stvar, ki je dosti volatile, tudi hrana je bila up
0,5%, month over month pa 10% year over year. Ampak, kot sem rekel, te dve stvari so v bistvu full volatile, zato Federal Reserve v bistvu raje gleda core inflacijo, ker zaradi tega, ker ni noter hrane pa energentov. Poleg tega pa, kje je bila v bistvu še full visoka inflacija, je bilo v servisih, in to je pa v bistvu tudi že Jerome Powell zdaj na zadnjih 2 govorih, ki jih je imel, govoril, da pač disinflation se je že začel v goods kategoriji in da zdaj pa v bistvu sledi še v prihodnosti disinflation v servisih in pa v housingu. Tako da ja, v bistvu to je bil tak quick recap CPI-ja. Zdaj lahko si še v bistvu pogledamo glede na rezultate, ki smo jih dobili, kaj pričakujejo pri JP Morganu, da se bo zgodilo v marketu. Se pravi, če si tukaj pogledate, JP Morgan je dal temu scenariju, ki smo ga dobili, 25% možnosti, da dobimo v bistvu CPI print med 6,4 in pa 6,5, se pravi, kar smo tudi dobili. No, in v bistvu pravijo, da bi v tem primeru S&P 500 v bistvu padel med 0,75% in pa 1,5%, s tem, da je tukaj več možnosti, da smo na temu bolj nižjemu nivoju tega range, se pravi na minus 0,15%. Zdaj market je trenutno dosti flat, v bistvu čist malo down pri market. Tako da ja, v bistvu dosti tak nezanimiv CPI, ponavadi vidimo premike v marketu tam 3%, danes v bistvu nismo nič takega videli, mogoče bomo še videli to kasneje, ko se market odpre, ampak zaenkrat nič. Tudi če si pogledamo bonse, v bistvu so bili dosti flat, 10-year bonsi so mačken dropali, prejle, ko sem pogledal. In ja, to je bilo v bistvu to za ta video, no. Upam, da ste uživali v tem hitrem reportu CPI-ja, pa se ga v naslednjem videu.